Naprej. Dober dan. Dober dan. Živo. Jaz sem nov tukaj, pa iščem... Bruc, dobrodošel. Sedaj prišel si v Ljubljano. Odloži torbo. Pridi z mano. Ne, jaz sem samo prišel vprašati, če mogoče vi veste, kje se... Knjige, znanje in dekleta, vse to se ti sedaj obeta. Preden pa podam ti svoje znanje. Povej, mladenič, imaš ti kakšno vprašanje? Ja, sej, če bi me pustili do besede, rano sem hotel vprašati, kje imate... Nikar se z vprašanji ne trudi. Vse ti bom povedal jaz. Jaz sem Rudi. Rudi, ja? Rudi je moj psu ime, živo. Ervin, živo. Ervin. Ja. Ervin! A lahko... Vprašam, če... Matej, v prihodnost, zdaj poglej. Študij na filozofski ni napaka. Pejt, knjižnica naju čaka. Kaka knjižnica?